Premiera je bila v nabito polni športni dvorani v Stopičah, sporočilo predstave pa je, da se v vsakem od nas skriva junak. Prvo to, da se vseh nas skrivajo junaki, to, da jih je treba včasih tudi poiskati, da ne pridejo sami. Drugo pa to, da je mogoče bi bilo fino, da mečkan pazimo na to, kako drug z drugim govorimo. V pripravo na predstavo so vložili približno 350 ur plesnih vaj. Mislim, da smo porabili okrog 4 mesece samih vikendov čez cel dan, tako da kar velik delamo. Predstava je namenjena vsem generacijam. Moja hčerka hodi 4. razred, predstava čist normalno razume. Hkrati je pa še bolj, saj vsak si lahko svoj film naredi, svojo predstava o sami predstavi, tako da za celo družino. No? Nova plesna predstava je bila po uspehu prve težko pričakovana. Definitivno je več pritiska, ampak je tudi izziv in mislim, da smo vse to super premagali, ker je nastala res boljša predstava kot tista prejšnja. V vseh pogledih je boljša. V plesni stvaritvi se prepletajo Trdinove bajke in povesti o Gorjancih, kar je dalo junakom iz odpada tudi lokalni pridih.